Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. Tokrat je gost naše oddaje Marjan Klančnik, lahko rečemo eden bolj prepoznavnih ljubiteljskih zgodovinarjev, raziskovalcev. Dobrodošli, tudi moj sosed, ne? Ja. Nimo grede, ne zlaka. In to sva dobra soseda, ne? Tako je, ja. Hvala dobro lepo sosedske odnose, ne? Natanko tako. Tako. Hvala lepa za povabilo. Ja. Gospod Marjan Klančnik, na mizi je kar nekaj publikacij, pri katerih ste imeli poglavitno delo vi, pa tisti vaši profesori, doktori, s katerimi ste skupaj kakšno stvar želeli razjasniti. Pa bova šla kar lepo kronološko, kako so nastajale, pa bi najprej začela z gamberkom. Takrat sva se, ko ste vi oživljali gamberk, pred nekaj leti sva se mi dva malce bolj spoznala, še po drugi plati, ne samo po sosedski, ne. In takrat ste kar veliko časa preživeli na gamberku in plod tega je tista prenova takrat na gamberku, tudi obisk nadškofa Urana, ko je bilo odkritje kapelce. Je pa tudi tole, kar naj bi postala knjiga, ne? Pa mogoče malce kronološko o tem najprej. Ko sem se jaz lotil gamberka, to je kakšne 6 let nazaj, sem se ga lotil zato, ker smo mi da ženo pri potovanjih po tujini, ne, smo videla, kako v tujih državah, tujih družbah negujejo izročilo zgodovine, ne. Pri nas pa recimo gamberk trajno razpada in sem pomislil, mogoče bi se ga dalo seveda v soglasju z Zavodom za spomeniško varstvo vsaj ustaviti propadanje. Ne? In na tak način sem se ga potem lotil, moram tu priznati, z naklonjenostjo župana. Dobil sem kar nekaj sponzorjev in je zadeva stekla in okolje je bilo čedalje bolj urejeno in ljudje so začeli prihajati. Ne? Moj moto je tudi bil čim več šol gor, ne? Da si otroci zapomnijo eno kulturno dobrino. Ne? Potem razni obiskovalci, tudi gostje iz Ljubljane so prihajali in to je nekaj časa zelo dobro uspevalo, dokler seveda so pa vsi ti obiskovalci morali čez dvorišče lastnika teh razvalin. Ne? In jaz razumem, da je ta lastnik počas imel vsega skup dost, ne. Pa se je skozi lajal, ne. In tako naprej. In jaz sem videl, da tako ne more iti več naprej, ne. In sem jaz pa županu pisal osebno pismo. Marjan Klančnik, ne. Matjažu Švaganu sem pisal osebno pismo. Da se dobimo s tem lastnikom, pa rečemo Bobu Bob. In ko je ta moje osebno pismo naslednji dan prišlo na občino, je že popoldne mene klical lastnik Grahek in me je dobesedno nadrl, češ, kaj jaz pisarim županu. Glede teh ruševin sem ga pa prašal, gospod Grahek, kako pa vi veste, da sem je županu pisal? Ja, Blanka mi je povedala, ne. To je pa ta gospa Blanka Šmit, ki je v neki relaciji z to rodbino Grahkov, a ne, in sem si mislil, kako je to mogoče, da neka občinska uradnica prebere zasebno pismo in ga posreduje naprej, brez recimo mojega dovolenja, sem si mislil, to v eni urejeni občini bi dobila čevl, ne. Ampak seveda iz tega pa nič ni bilo in sem jaz ugotovil, da je pač najbrž klima taka, da ni več meni naklonjena zaradi teh Grahkov, pa zaradi te Šmitove in sem enostavno nehal. Ko sem pa začel z gamberkom, smo se pa dobili v pisarni te gospe Šmitove župan, Šmitova pa jaz, in sem jaz imel precej te srednjeveških listin že pridobljenih. So pa v tej knjigi, bom, ja. Tukaj bom jaz, malce pokazal. Ja, tako, ker so ne samo, da so pridobljene, so tudi prevedene in prevodi komentirani, ne, ker je treba
ne samo prevesti, je treba tudi povedati, v kakšnem kontekstu so določene listine nastajale. In to vse je stalo, ne? In je takrat v pisarni župan rekel, oh, to imate pa veliko tega gradiva, dejte naresten zbornik. Jaz sem to razumel kot naročilo in v vseh teh 4 letih je ta zbornik nastal. Jaz sem ga dal v recenzijo, ker jaz nisem poklicni zgodovinar. Dvema uglednjima zgodovinarjema, ne? Obe recenziji sta tlenot na začetnih straneh. Oba poznavalca, recimo dr. Makarovič je celo napisal celo študijo družinskih odnosov na Gamberku in mi je dovolil recimo objavo. Tako da je ta knjiga dost verodostojna. Ne? Seveda, tu so se pojavili stroški, nekaj časa do nekih 1200 evrov sem jih kril sam, župan pa seveda smo pa enkrat napisal, spoštovani gospod župan, toliko in toliko jaz imam teh stroškov, dajmo se zmeniti za neko donacijo. Ne? Se jaz delam občanom v prid, se to ne delam samo za svoje veselje. Ne? In smo pol zmenili za en sestank, da se dobimo. Seveda, župan je bil tisti hip pač odsoten, ne? In je poslal neko drugo ligo. In tam smo se pol zmenili za 500 evrov, ne? Nakazali so mi jih pa 400. In ko sem rekel, zakaj pa 400, če ste mi jih obljubili 500? Ja, ostalo je pa za davk, ne? Mislim, kar tako z levo roko sem odpravljen, sem si mislil, oprosite, zrazen smisel, klinc gleda vse skup županom vred, ne? Ne bom več prosjačil. Isto se mi je zgodilo, pa se to bomo pol naprej. Po nadaljevanju, v glavnem, ja. Ta material je pripravljen, je pripravljen in čaka na tiskanje. To se mi dva, že, jaz iz pokojnine to ne morem prvoščiti. Ne? Uh-huh. Že tako sem ogromno denarja zdajal za prevode, ki jih nisem dobil pol nikoli povrnjene. Ne? Uh-huh. Župan je svojo obljubo, kot se reče, požrl, pojedel in sem pač nehal. Ne? In to zdaj stoji v predalu. Nekoč bo že. Ne? Nekoč bo že, upajmo. Ne? Ja. Potem naslednja brošurca, no, če je to lahko rečemo osnutek knjige, kar precej obširna, je to malce manj obširno, je pa o podružnični cirki svetega Janeza Evangelista na Vinah nad Zagorjem. Ne? Ali pa v Vinah. Še preta. Tako. Taj pa potem. Ampak ja. Mogoče kakšno besedo o tem. Tu je ena zahvala, ne? Spoštovani, prebral sem vaše besedilo in vam čestitam, nimam nobenih sebinskih pripomb. Tole pa je profesor dr. Jure Mikoš. Dvojni dr. Mikoš. Ne? Ja. Tu je šlo za neko odkritje. Ne? Ja. In to je bolj tole, ne? Če se ne motim. Ne. Ne? To kasneje. Mene je skozi grizl, jaz res obvladam zgodovino Gamberka. Tu ni dileme, ne? In me je ves čas grizl, da je v ljudskem izročilu, da naj bi bila vinska cerkvica, gamberška kapela, ne? Jaz sem vedel, da to ne more biti. Jaz imam dokumente iz papeškega, iz vatikanskega arhiva. Potem imam recimo dokumente iz samostana Stične. Namreč, ta čas, ko je ta cerkev nastajala na sklepu, piše 1506, ne, na sklepu, je gamberški gal zaprosil papeža, direktno papeža, svetega očeta, da mu dovoli na Gamberku pozidati kapelo za dušni blagor svoje družine. Citiram. To je bilo leta 1296. Istega leta je dobil, decembra, je že dobil odgovor, je dobil dovoljenje. Hkrati moram pa povedati, da je ta gal imel enega od svojih sinov kot redovnika v Stični, cisterciana. Zato je ta gal zaprosil opata v Stično, češ, dovolite mi demisijo sina, to se pravi
dovolite mi, da sin izstopi iz reda, da bo pri meni maševal nagrado. Ne? To je bil sin Mihael, mu je bilo ime. In seveda vse to se je dogajalo v času, ko naj bi se zidala Gamberška kapela na Vinah. Ta doktor Hefler je pa v svoji obširni knjigi opisal, da je kapela, da je vinska cerkev ena od petih krstnih cerkva Mengeške pražupnije. Mengeška pražupnija je imela ogromno ozemlje do Zgornjega Brnika, pa sem do Save. In ti kaplani Mengeški nikakor niso mogli duhovno pokrivati tokšno območje in je sklenil Mengeški nadžupnik, v redu bomo naredili 5 postojank, da bo služba Božnja ljudem bližnja. Ne? Jaz sem obšel vseh teh 5 cerkva, no, in najbolj ohranjena, najbolj dodelana, vrhunsko obdelana je pa vinska cerkva. Ne? In iz tega sem jaz izhajal, če so na Gamberku leta 96 začeli delati kapelo za dušni blagor svoje rodbine, ni logično, da bi jo delali še na Vinah. Ta doktor Hefler je bil pa zaveden v tem svojem delu. Namreč on je v svojem delu napisal, da je Gamberška kapela, vinska cerkev Gamberška kapela, zato ker so v njej gamberški grbi. Ne? To pa meni ni šlo v račun, ampak sem šel v to kapelo, v to cerkev, gospod Klinc mi je zaupal ključ in sem si jaz temeljito ogledal in obtipal in seveda nobenih gamberških grbov ni bilo. Ampak sta pa bila dve kamnoseški znamenji. In te dve kamnoseški znamenji, potem sem pa pisal s temu doktorju, sem rekel, povejte mi, kako ste vi prišli do tega v vašem delu, da je to Gamberška kapela, da so gamberški grbi. In mi je on vljudno odpisal, te informacije mi je posredovala študentka iz vaših krajev. Neka študentka, danes vemo kdo, ne? In sem rekel, ha, zdaj smo pa tam, ne? Torej, to je bil eden dokazov, da ni bila Gamberška kapela, ker ni bilo grbo, pa ni bilo tega. Potem se je pa, me pa zanimal kamnoseške znamenje. Veste, to je bilo tako. Kamnoseki so bili nepismeni, se so bili vsi nepismeni. Ampak on je imel znamenje, kot imamo mi danes osebni emšo, ne? Vsak kos kamna, ki ga on obdelal, je dal v svoj cahn, ne? Svoj znak. In na podlagi teh znakov so dobili plačilo. Ne. No, in jaz gledam na spletu ta znamenja, ker so na spletu, noben ni bil gamrški. Ne. Vrhunski strokovnjak za med drugim za kamnoseška znamenja je pa dr. Robert Peskar, danes je generalni direktor Zavoda za spomeniško varstvo in jaz mu pišem. Sem si mislil, mogoče mi bo odgovoril, ne. Visok gospod. Ja, on meni odpiše, ja, pravi, bom prišel pogledati to vašo cerkvico, ko me bo pot zanesla čez Trojane. Ne? In to mine mesec, sem si mislil spet neč. Ne? Nekega dne me pa pokliče, pravi gospod Klančik, ob 10 grem čez Trojane, pridem k vam v dolino. Dej pa, ko so mladi v Zagorju pred več kot 20 leti odkrivali freske v tej cerkvi, je zraven se dolovala tudi Zagorjanka? Zupanova. Mojca. Mojca, uh-huh. Zupanova Mojca. In jaz sem rekel, gospa Mojca, ta pa ta gospod pride cerkev gledati. Je rekla, bi šla rada zraven. Pokličem Andrejo Dolšina, ki je tudi sodeloval pri odkrivanju. Rekel, krasno, pridem. Ne? In smo se dobili gor v tej cerkvi, dr. Peskar, malo tole okol pogleda in rekel, gospod Klančnik, a veste, da jaz nisem vedel, da je pri vas, rekel, to je vendar arhitekturni biser, ta cerkev, rekel. In jo je vso poslikal, pa sma šla, sem ga povabil na Trojanah na kosilo in tam sma o tem govorila in rekel, pravi, močno dvomim, da bom jaz lahko razvozlal pomen teh, ker so noter tudi plastike, ne, pa so neke črke in tako naprej, ampak pravi, bom poskusil pridobiti podatke, kdo je to cerkev zidal, ker mi imamo njegov kamnoseški žik. Ne? In on meni čez en teden odpiše, pravi, nobenega od teh dveh kamnoseških znamenj v zbirki na slovenskem nimamo.
Kar pomeni, da sta ta potujoča kamnoseka od nekod prišla, zlicitirala gradnjo, jo pozidala, obdelala in šla. Ne? Se podpisala in šla. Podpisala in šla. In vidite, a to je to? Ne. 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 To je nenavadno, vidite, to je ena od skrivnosti vinske cerkve, ki je mene toliko pritegnila, ne? Pritegnila, da sem se lotil jo temeljito. Vidite tole, lejte. Uh-huh. IP, vidite to tole, tale, ta dva. To je, temu se reče grbovni ščit, ne? In na tem grbovnem ščitku sta takole upisana noter in pod njima kamnoseško znamenje. Kdo je bil Ipo, nimamo pojma. Uh-huh. In njegov znak, ne? Mogoče boste še našli kjer, ne? Če bi ga le, ne? Ja. Da ne bova... Ja, gremo naprej. ...zadržala, potem je pa to pa gre za drugo občino, ne? Lukovica. Ja, to je bilo pa tako. To ste pa županom Kotnikom sodelovali, če se ne motim. To je pa podružnična cerkev svetega Mohorja in Fortunata v Zideh. Točno. Je pa nekega dne zazvoni meni doma telefon, se predstavi, jaz sem župan Lukovce, Matej Kotnik, pravi gospod Klančnik, sem mislil, kaj sem špilo, veste, najprej, ne? In pravi gospod Klančnik, sem slišal od čemšeniškega gospoda župnika, ne? Da ste vi hodil po naši cerkvi, ne? On si jo lasti, ne? Ker krajevno, lokacijsko, ne? Pravi, in da ste odkrili eno staro fresko, ne? In sem rekel, ja, to fresko sem res odkril, ker, in sem tudi rekel, to je ena najbolj, ja, jaz sem šel pa v študijsko knjižnico na filozofsko fakulteto, sem vzel magistersko delo enega gospoda Franceta Goloba in on je to upisal kot eno najlepših križanj Jezusa v srednjeveški zgodovini Slovenije. Ne? Uh-huh. Ne? Ampak ta, ki je magistriral na to temo, ta France Golob, tega ni objavil, ni publiciral in se to sploh ni vedela. Ne? Pa še tole je edinstveno, ne? Ja, to je pa edinstveno. Gotska okna so vedno bila z krogovičjem, a ne? Nikoli, to je tudi edinstven primer gotskega okna, da je pravokotna lina. Ne? No, recimo še ta skrivnost. Ne? Ja, in pol je bilo zanimivo. Jaz sem vse to napisal, pa zapisal. Zdaj pa, jaz sem ljubiteljski, ne, ko se reče tako. Ne? Uh-huh. To, jaz nijem nobene teže. In sem jaz tole mojo, pred tiskom tole študijo, je dal oceniti Zavodu za varstvo kulturnih spomenikov Krajin, kamar ta cirkus spada. Ne? No, in sem dobil popolno potrditev in popolno soglasje, tako da sem si jaz lahko dovolil to objaviti. Objaviti. In zdaj to a ne, da ne bi tudi stoji. Župana, kaj sem kako bi rekel, na slab glas dal, češ. No, zdaj pa spet v Zagorje, če se namotim, ne? Tole greva pa v Žvarolje. Ja, ja, seveda, ne? Zagorska občina, zgodovinski utrinki, Žvarolj z okolico. Zdaj bom pa jaz spet malo listov, vi pa malce poveste o tem, kakšno ja. Besedo, ne? Je me pa nekoč poklical, nekoč me je poklical direktor Stripsa iz Kandrž, Tomaž Smrkol, in je rekel, gospod Klančnik, vi se veliko zanimate po naših krajih, veliko hodite, ljudje vedo povedati, da pišete zgodovino. Prav jaz imam 20-letnico podjetja in sem razmišljal na mest, da jim dam recimo bomboniero ali steklenico, če bi jim jaz dal nekaj trajnega, če bi vi izbrskal, pravi, je še pol leta časa, če bi izbrskal karkoli iz zgodovine Žvarolj. Ne? Mene je bilo to všeč, da me je poklical in se s tem elito lotil. Jaz ponavadi grem zmeren z vlakom od Ljubljano, ne? Zaradi stroško pa vsega tega, pa ni mi treba parkirati pa to. In sem jaz kar nekaj dni hodil v Ljubljano v oba arhiva in sem dobil precej zanimivih podatkov, precej zanimivih, ki se niti ni vedel za njih. Ne? Recimo o svobodnikih, ki jih je bilo ravno na območju Vač, torej Žvarulje, Kandrša Vača, ne? Jih je bilo daleč največ kot v ostali dele krajinske, sem tu not objavil. Zelo zanimivo sem pa našel jaz eno najdbo,
da v eni družini se je en sin odločil, da bo šel v Ameriko s trebuhom za kruhom. To je bilo čas v modi, ne? In ko se je vrnil, zgleda, je pripeljal s seboj tudi kovček. Včasih je bilo tako kot pri vojakih, da si imel tipiziran kovček, ne, tokšne mire. In za te paroplovne družbe, ko so te izseljence vozile v Ameriko s trebuhom za kruhom, so tudi predpisovale določene mire, teh ne. No in en tak potovalni kovček je še v Žvaruljah, ne. Ja, to je zelo zanimiva najdba, mogoče bo šel nekdaj v en lokalni muzej se pripravlja. To je bila ena taka najdba, druga je bila pa zanimivost, zakaj, to je neugotovljeno. Veste, nekoč je bila ta cerkev Žvaruljska posvečena Devici Mariji, ne? In temu se reče, ti zavetniki se ne menjajo. Je, dokler je. Tu se je pa zamenjalo? Tu so ga pa zamenjali za papeža Gregorja Velikega in to ravno vmes v nekem času, ko se ni vedelo zakaj. Ni pa logično, ne? Ta papež Gregor Veliki je bil res velik človek, ne? Je bil cerkveni pisec, je bil ugleden papež tudi, ne? Ampak v tako vasico, Bogu za hrbtom, kot se reče, ga dati za zavetnika je bilo po malem neverjetno, ne? Jaz sem se to posvetoval z enim uglednim cerkvenim zgodovinarjem, a ne? In smo prišli do tega, da je bila lahko cerkev samo tako razsvečena, ne? Da je uničil požar, da je uničila strela ali pa karkoli drugega, ne? Potem je bil govor, da mogoče Turki, ne? Zdaj pa za Turke zelo točno vem, da jih v naših krajih ni bilo. Zato, ker obstoja doktorska disertacija enega gospoda Simonitija z naslovom Turki so drželi naši in je on urisal v tej doktorski disertaciji vse poti vdorov Turkov sem na Krajinsko. Ne? In ravno naš del, tukaj zasavski del, nekako Domoravč, nikoli ni bil v dosegu, ker niso imeli kaj vzeti, veste. Ti Turki so naprej patrole pošiljali in so ugotovili, tle se splačalo pa tle, ne. To ni bilo kar tako po domače, da bi kar jahal. Ne? Vse zato je pa zanimivost, meni je malo gospod Svetogorski zameril, ker sem mu razbil mit, da je tisto mogočno obzidje na Sveti Gori, ko se pripeleš, ne? Se je res mogočno. Turško obzidje. Turško obzidje, pa ni neč, ne? Ker je do leta 1800, to je zanimivo, vam povem, do leta 1875 je bila to v bistvu podružnica Vač. Leta 1875 je pa Sveta Gora dobila župnijo, ne? In ker kot župnija je dobila tudi pogrebno pravico, ki jih prej ni imela. Ker je pa Sveta Gora zelo na špici, ne? So morali, če so hoteli narediti okoli cerkve pokopališe ali britov, so morali obzide dvigniti, ne? No in je šel en mit po vodi, ne? Po vodi, ja. Morava iti naprej. Jeva naprej. In to je pa cerkev Svetega Lenarta. O tem smo pa kar veliko govorili, ne? Skupaj smo nekako odkrivali, vi ste jo potem odkrili in ta cerkev pod kraj, na šohtu bom jaz bolj rekel, ne, po domače. Na šohtu lahko pod kraj ni več. Ja, tako, ne. In zdaj v tej cerkvi je tabla, stoji tabla, je namečena tabla v Kisuški cerkvi, ne, Fatimske Marije. Hkrati zraven pa še ena cerkev, ne. Tista cerkev se je poimenovala, kako? Tudi Svetega Lenarta? Ne. Marija. Marijeta? Marijeta, tako, ja. Torej, o tem smo veliko govorili, ne, tako da ne bova obnavljala zgodbe. To je pa naslednja knjiga, Utrinki iz zgodovine, Borje, Sveti Jakob, Strme njive, Sveta Radegunda, Kolorad, Sveti Lorenc. Mogoče pa še o tem malce več besed. Direktor gostinskega podjetja Trojane, gospod Gasior,
je, bom rekel, tudi on je velik ljubitelj svojega rojstnega kraja in tega območja. In smo se midva, on meni dost pomaga. In smo se enkrat pogovarjala, no recimo na Gamberg, sem dobil gor vsev razred otrok, je rekel, ni problem, pa so pripeljali 300 krofov, ne? Pa tako, ne? On je zelo odprte roke, dost v redu možakar. In enkrat rekel, pravi, da bi jaz pač, da ga zanima zgodovina teh svojega rojstnega kraja. In sem rekel, jaz imam pa čas, ne? In seveda, in sem rekel, da bojo to pa občutni stroški, ki so bili res občutni stroški. Ker sem jaz začel... Jaz približno poznam zgodovino mekinskih klaris. Ne? Tudi danes smo si s temi klarisami smo si ženo zelo dobri, ne? Si voščimo in tako. Ne? In v arhivu Republike Slovenije je kar nekaj listin, ki so zadevale mekinske klarise, ampak omenjeni so bili pa kmetije na območju sedanje občine Zagorje. Tako da sem šel v arhiv, tam so mi ljubeznivo te listine skenirali in potem je bilo to vprašanje prevajanja. Ne? To so zelo, zelo rokopisi z gosjem peresom, zelo težko berljivi in to je zelo malo ljudi, ki so pripravljeni, bom rekel, za majhen, za zmern nar to sploh prevajati. Ne? No, jaz sem našel enega upokojenega jezuita, ste ga imel priliko srečati na Lokah, ne? On je izvršen latinist in tako, in on je meni to prevajal in je takole nastala ta knjižica z dosti podatkov, o katerih se do zdaj sploh ni vedela, ne? Ker te listine niso bile prevedene. In med njimi je ena, recimo najstarejša listina je 1350, so že Kandrše omenjene. In smo tudi našli, zakaj. Smo našli kupoprodajno pogodbo, pa tako, ne. No, in ker vse te listine zadevajo kmetije tukaj na našem območju, s njih je vse to noter z originalnimi listinami tudi pri občo. Ne ljudje berejo. In ko smo mi pa te utrinke delili na žegnanski dan na Borjah, ne, so jih razgrabili. Še danes mene ali pa ženo ustavljajo ljudje, če imamo še kakšno knjigo. Tako da gre v ponatis, ne? In gre v kolovrat, tako da je župnik zadnji izvod, svoj izvod. Ga je, gospod župnik, moram reči, prijeten gospod. Še svoj izvod je dal, ne? Tako da sem jaz, pa na Trojane sem dal 15 izvode, ker je on vse plačal. Tako da sem šel k njemu po 3 izvode, da sem enemu župniku nazaj dal in tako naprej, da ne kompliciram. Izredno zanimanje je bilo, ne? Tako, da smo zdaj pristali na ponatisu, vmes sem pa jaz našel celo kopico dokumentov še, tako, da jih bomo tu noto utrinke dodali. Ne? In bo obogateno. Čist na kratko, eno zanimivost našel v našem škofijskem arhivu, zanimivo zato, ker je eno pismo presvetlemu gospodu škofu Rožmanu, to je ta Rožman, ne? In piše tako, ne, piše mal anonimno, govori se, slišati je, ne, da nameravate ukiniti koloraško župnijo in jo priklopiti k novo nastali župniji na Izlakah. In to je celo pismo, zelo lep rokopis, to je mogel en učitelj pisati, ne, ampak to je in je, na koncu tega pisma je točno 100 lastnoročnih podpisov kmetov. Kandrše, Žvarolje, Dolgobrdo, vse te vasi so not 100 kmetov. In ta listina je zanimiva prvi zaradi vsebine, drugič pa to, ker je to upor proti cerkveni gospodski. Češ, ne dovolimo, veste, gospod Škof Rožman. Pa je uspel, ne? Seveda, mi ne dovolimo naše fare dati. Zanimiv, ne? In je še zdaj. In je še zdaj. In jo bomo opisal tle noter v novi knjigi. Super. Potem je pa Marjan, ne? Marjan Klančnik sedel za računalnikom in je imel pred sabo ob računalniku sliko, zdaj to je kopija, in sončni žarek je obsijal tole, ne? To je pa mlin, v tem to je Gamberg, tega mlina... Medija. Medija, pardon, ja. In v... Pardon, ja. Medija, medijski grad, ja. In...
v Slavi Vojvodini Kranjske. V tem linu ni nič, ne? Valjvozor napisal, ne? Čeprav je tudi to njegovo delo. In raziskovalna žilica vam ni dala miru in po spletu na ključi ste odkrili, pa ne bova še povedala kaj, ne? Prav. Prosim. Ja, mene je motil, to je dobro, da tem gledalcem dopovemo. Veste, Valjvozor je poleg vseh lastnosti, ki jih imel, je bil odličen risar. Prostoročni risar. In vse gradove, ki jih je on obšel, je prostoročno zrisal v skicno knjigo, je temu rekel. Ne? In ko je on te skicno knjigo prinesel na Bogensperg, je njegov bakrorezec Andrej Trost vrezal v bakar in so potem to otisnili v slavo. Ne? To je to, ne? In to je to, ne? To je ta podoba iz skicne knjige. Skicna knjiga je vnuku, tam so mi ljubuznivo dovolili presnet, a ne? In potem jaz tamle videl, vidite, pa še poudaril je s puščicami. Mlin. Sem si mislil, kako to mlin, če ga pa on, on je v slavi opisal svojo domačijo, torej medijo. In lepo on piše, recimo, ne, graščina medija je med griči, nobenega razgledani, ne, piše, ampak po dolini teče potok medija, v kateri je veliko postrvi, potem polja pod gradom so lepa ravna, ob gradu, na pamet vem, ob gradu je sadovnjak, ki rodi izvrstno sadje, a ne, in si mislil, vse nič to je napisal, mlino. Mlina pa ne, ker mlin je bil takrat nujen, ker podložniki so vendar dvakrat na leto davščino žito dajali v zrnju, ne v moki. In bo treba zmleti. In bo treba zmleti, ne. In vi ste šli potem vprašati, kam? Pa jaz, ne, pa jaz sem čak, ne, malč čudaški, jaz sem šel gor na Razvaline, tam, ko recimo Valjvozor stavko risal, in sem razmišljal, kje bi to mlin bil, in seveda sem takoj porajtal, zagotovo ob so točijo, ko v medijo preteče potok Šemnika. Je večja vodnatost in dejansko je tam bil mlin. Danes je tam pa hiša in jaz ne bodi len, vzajem fotoaparat, grem in tam sem srečal eno gospo Resko, Sešlarjevo, izredno prijazno, izredno obvlada zgodovino. In me je povabila in smo midva govorila kakaj pol ure o tem, pa sem jaz pojamral, sem rekel, a ni škoda, tle gor je bila vendar Valjvozorjeva soba, ki jo je naredil Prašniker, a ne, Alojz, ki je bil velik častilec Valjvozorja, je rekla, ja, sej, in sem rekel, še eno podobo je bilo not, ja, prav sej, za to podobo se pa ve, kako je končala. In sem rekel, gospa Reška, dajte mi vam povedati. Pa, podoba, Valjvozorjeva podoba v naravni velikosti. V naravni velikosti, ja, vse se je vedel, da je, ne, in pa ona pravi, sledeče. Vedelo se je, da je, ampak kje pa je, pa ne, ne? Pa zakaj ne? Ja, tako. Pa zakaj je ni? Uh-huh. Zdaj, po dedovanjih ali pa po prodajah, Medijski grad se je velikokrat prodajal, ne? Velikokrat se je prodajal in na koncu ga je kupil en Celestina leta 1902. Tega Celestina imam jaz na sumu, da je imel prste vmes tudi na razprodaji Gamberka. Sam to še nimam. Podatko še. Teh podatkov nimam. Ampak sem prepričan, da je sodeloval, imel prste. Ampak tisto sliko je dal narisati Prašniker. Prihajamo na Prašnikerja. Uh-huh. Celestina je to prodal potem Groblerju na Obrezijo, ne? Andrejo Groblerju medijo prodal. In Andrej Grobler je imel sina Dionizija. In leta 1926 je Grobler podaril graščino medijo temu Dioniziju. Vmes, zdaj prosim, to je pa meni gospa Reska povedala, ampak je zelo verjetno. V tej Valjvozorjevi sobi je bila ta Valjvozorjeva podoba, ki jo je narisal tista leta eden najbolj uglednih slikarjev Ivan Franke. Zdaj lahko pokažemo, ne? To je to, ne? To je ta podoba je bila skrita desetletja. In po naključju sem jo jaz zato našel,
ker sem pač ustrajal, ne, jaz sem verjel gospe, jaz sem verjel gospe Reski. In sem jaz poklical na prirodoslovni muzej, če imajo tam v fondu Valvazorjevo sliko Ivana Franketa. In one so me zelo vljudno takoj odpisali, gospod Klančnik, podoba Valvazorja se nahaja v Notranjskemu muzeju v Postojni. Uh-huh. Jaz pokličem, se oglasi en kustosinja, ena zelo prijazna gospa Alenka, jo, mi to imamo, pravi, in lahko prijete pogledati. In sem rekel, kako pa veste, da, kako pa, a poznate zgodovino, kako ste jo vi dobili? In rekla, o njej ne vemo nič, vemo samo, da je Valvazorjeva, da jo je narisal Ivan Franke. Kako to nič? Sem rekel, a pol vi naveste, da je bila v takozvani Valvazorjevi sobi nagrado Medija? Ne, je rekla, mi tega ozadja ne poznamo. Ne? In ko sem jaz pol to ozadje povedal, smo ugotovila, da zdaj to je pa to. One vedo, kako je nastala ta podoba, jaz pa zdaj vem, kje je podoba. Ne? Ampak vmes niste še povedali, ne, kako je ta slika, ne, prišla v druge roke. Ne? Nekdo ja. Se je želel osvoboditi služenja vojaškega roka. Ne? Dionizijo ni dišala vojaščina. In je, prosim, to je tako, ne, ustno izročilo. Nimo dišala vojaščina. En gospod, ki se je zanimal za to sliko, ki je še vedno bila v medijskem ogradu, je pač tega Andreja Groblarja, pravega lastnika, prosil, kako bi on odkupil to podobo, je pa rekel Groblar, zrihtajte mojemu fantu oprostitev od vojaščine, jaz vam dam podobo, ne? In to je to. In izgleda, da je to bilo tako, ampak jaz sem včeraj, ko sem dala ženo gosta v Postojni, v tem muzeju. To sliko, ne? Ja, ko smo šla tudi to sliko pogledati, pa ko smo z to gospod kustosinjo zlagali ta puzzle, to uganko skupaj, ne, mi je ona zaupala podatke, ki pa, za katere sva se pa dogovorila, da jih ne bom objavil, ker so ljudje še živi. Uh-huh. Ker to so dobili 94. v muzeju. 1994. leta so jo šele dobili. In tisti, ki je to prodal, je še živ, ne? Tako, vem kdo, vem za koliko denarja, vse vem, ampak je bila... So še živi, ne? To je ostal, jaz sem obljubo ostane med nami, tako. Ker so še ljudje živi, ne? Je pa seveda ta zadeva s to vojaščino stekla tako, ne? In na tak način je šlo v pogubo vse, kar je ta prašnikar vložil v medijski grad, ko ga je obnovil. In medijske toplice. To pa sploh posebna zgodba. To bo pa se midva, jaz upam, še dotaknila, ker zdaj vsi opažamo, kako propadajo zadnja leta. Žal. Skoraj da redko kdo pa ve, kako so nastale, kdaj so se začeli kopati, ne? Ja. To pa s kakšno drugo dajo? Ja, ni dilem, vemo vse. No. A ne, je pa, a ne, sam to bi še rad povedal, glede tega prašnikarja, on je domačin iz Gornjih Izlak, ne, ampak je zanimivo, povsod okolj so prašnikarji, tudi ta prašnikar, ki je bil mentor drugi oče našemu Blaženemu Slomšku, ne, je bil tudi prašnikar iz Bori. Uh-huh. Ampak jaz zdaj dosledno uporabljam besedo prašniker, zato ker je na piramidi, ki jo je on dal pri medijskih toplicah narest, v čast Valvazorju, se je podpisal Alois Prašniker. In to je tudi prvi, ne, spomenik ali pa obelisk. To bom pa jaz prebral, ker si to zasluži. Prosim. Čisto na kratko. Kot posestnik medijskih toplic, katere je otvoril dolini toplic, katere lečne vode je proslavljal uže Valvazor na več mestih, je dal gospod Prašniker v prijetnem parku toplic postaviti prvi Valvazorjev spomenik v deželi marmornati obelisk. To je danes popolnoma sramota občine, popolnoma zanemaren obelisk, da ne govorim, torej, to je škandalozno obnašanje, ki
kjer pa jaz nisem več dosegljiv. Ne? A ne? Tako pač propadajo kulturne drobine, vse to ni edina v občini. Ne? Tako da, jaz mislim, da bo najna naslednja oddaja o medijskih toplicah, pa verjamem, da takrat se še vedno ne bomo kopali, ne? Čeprav bi rete, da bi se žim prej, ampak nič ne verjamem v to. Zagotovo zanimivo. Hvala za tokrat, za vse to, kar ste delili z nami, z našimi gledalci, pa dobrodošli spet v kakšni od naslednjih oddaj. Najlepša hvala. Hvala vsem. Hvala še enkrat tudi vam za pozornost in srečno. ETI je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanjske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja ETI je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.